Lepo zdrav vsem skupaj, moje ime je Dejan Karenda, prihajam iz Ljubljane. Kot nekdo, ki se že 15 let ukvarja z konopljo, v prvi fazi sem bil predsednik vseh nevladnih organizacij v Sloveniji, pa jaz sem se dejansko začel ukvarjati tudi z pacijenti in moram reči, da sem vesel, da se ukvarjam s pacijenti in ne več s politiko. Današnje predavanje je strukturiran na ta način, da enostavno uvodim v konopljo, v rastlino, v to, kaj so kanabinoidi, temu se nisem mogel izogniti, ampak bom, koliko se le da kratek, ampak moram to narediti zaradi tega, ker se naprej sklicujem na določene pojme, ki jih boste videli tudi v prvih slajdih. Potem bom počasi prišel do načina dela s pacijenti, tudi do tega, kaj je rak, kaj se dogaja z rakom, zakaj je konoplja tako uspešna v bitki z rakom in naprej potem, kje so kontraindikacije, kje se lahko srečujemo z zdravili, ker prihaja do križanj. In na koncu bom nekaj primerov, uspešnih primerov seveda dal ven, ampak moram reči, da moja uspešnost z rakom je zdaj le blizu 70. Skratka, je 30% je taki, ki jim ni uspelo pomagati, ampak prej sem profesor razlagal, moje sodelovanje z onkologijo se začelo v zadnjih nekaj letih zaradi uspehov z rakom slinavke in najtežjih tumorjev na možganih, kot je glioblastom multiforme 4. Lepo je, da sodelujem z onkologi v Avstriji, Švici, na Hrvaškem, najmanj v Sloveniji. Ampak spreminja se, gre na bolje. So te bolje poiskali? Ja. Predvsem zaradi tega, ker mi je bilo jasno, zakaj so jetrni testi tako dobri. Veš, ker oni zapacajo precej jetra za kemoterapijo, potem pride nekdo in reče, imate, temotemi bili rubinov, mislim, testi so tako fajn, da jim ni bilo jasno, kaj se dogaja. Potem, ko se tumor ustavi, veš, ko se tumor ustavi, je v mojem žargonu pomeni, da je že premagan. Potem je samo stvar tega, koliko hitro se bo krčil in koliko hitro ga bojo naše celice ubijalke in T6 na limfociti požrli. Ampak to je postopek. Postopek je tudi drugačen zaradi tega, ker kemoterapija v glavnem povzroča nekroze, ki je nekroze težje izločati iz telesa, kot je celični samomor. In konoplja sproža celični samomor, kar pomeni, da razpada na ta način, da vse te celice počasi požrejo oziroma gre v limfo. V glavnem, čisto na začetku konoplja je, ne glede na to, kaj vam bojo rekli nekje drugi, to je ena sama rastlina. Ena sama rastlina, ki ima tri podvrste. Prva je sativa, kanabis sativa je generalno ime, potem sativa, to je tisto, kar je dovoljeno za kleopor, oziroma industrijska konoplja. Potem imamo kanabis sativo, ki je verzija indika, to je tako imenovana indijska konoplja, to je ta, ki je nabita z malo več THC-ja. In potem imamo še kanabis sativo varianto ruderalis, ki je najverjetne originalna konoplja. Ona prihaja z Altajske planove. Drugače, danes je zelo težko pride do čistih sativ, čistih indike. Imamo upravka že bolj ali manj z hibridi. In ti hibridi imajo zelo visoke vrednosti teh kanabinoidov, ki so v rastlini v obliki kislin. Za razliko od drugih rastlin, ki so psihoaktivne, pri katerih je psihoaktivnost povzročala alkaloidi,
učinek, ta psihoaktivni učinek povzročajo kanabinoidi. Načeloma velja, da je edini, ki je psihoaktivan, je delta-9-THC, ampak ne drži popolnoma. Psihoaktivan je tudi metabolit tega delta-9, to je delta-8-THC. Deloma so psihoaktivni tudi druge kanabinoidi, ampak res v majhni meri. Ampak lahko se držimo te klasifikacije, ki bo obveljala, da je te delta 9 THC edini psihoaktiven kanabinoid. Sekundarni znaki, kako prepoznati rastlino, ki ima več THC, oziroma indika, ki ima več CBD, CBD rastlina je višja in podobno je drevesom, medtem ko je indika nižja, bolj grmom podobna, ima širše tele liste. In približno take so tudi velikosti. Indike pridejo nekje do 1,50 m maksimalno, sativa lahko pridejo do 3-4 metrov. Ruderalis je pa tako drobčkena, enkrat, če boste šli po Aziji, to so zadeve, ki jih človek najde se posod. Tudi v Maroku se vidijo, ko se gre po Atlasu, imajo cesti, koze so vesele. Živali so sploh veseli, ko vidijo konoplje, mačke sploh. Zdaj, tisto, kar smo rekli, ključne kemične v rastlini so kanabinoidi. Treba je povedati, da so vsi kanabinoidi v rastlini v obliki kisline. To se pravi, imamo THC, ki je v rastlini v obliki, v formi THCA, oziroma tetrahidrokanabinol acid, kanabidiol acid, kanabikromen acid in tako naprej. Najbolj raziskani kanabinoidi je ta teh sedem, ki sem jih tle dal spodaj, CBG, kanabigerol, ki je protokanabinoid. To je prvi kanabinoid, ki se pojavi v rastlini. Iz njega nastanejo vsi ostali kanabinoidi, ampak je ključen pri določenih zadevah. Recimo, če se pojavi MRSA. Recimo, v naših bolnišnicah bi morali imeti CBG vse posod. Zaradi tega, ker napade in MRSA in MSSA je obe te bakterije, ki so res ubikačne. Potem je THC, ne? Kanabidiol, CBDV, THCV je tetrahidrokanabivarin, je ključen za zdravljanje sladkorne bolezni in pa za tumorje, raka na slinovki, žolči, tudi na jetri. Potem je kanabikromen, ki je neverjetno pomemben pri boleznih starejših. To se pravi Alzheimer, Parkinson in tako naprej. In CBN, ki je postaran, najlažje se ga dobiti tako, da se slabo stara THC in dobiš tako oksidirane tele cvetove. In CBN je zelo, zelo uporaben za tiste, ki imajo težave s spanjem, ampak tudi za glavkom. To je pa nekak ta struktura, kaj se dogaja z temi kanabinoidi, ki so v obliki kisline. Vidite, gor prekursor je CBGA in CBGA, potem so v obliki kisline, so vsi. In potem je tako imenovani proces spodaj, če pogledate, dekarboksilacija. Dekarboksilacija je proces segrevanja kanabinoidov in sicer segreva se od 110 pa nekje do 220 stopinj in na ta način dobimo aktivne kanabinoide. Oni temu rečejo neutralni kanabinoidi, ampak jaz temu rečem aktivirani kanabinoidi. To so tisti kanabinoidi, na katere receptori v našem organizmu dejansko reagirajo. Medtem ko, če uporabljate kanabinoide, ki so v obliki kisline, so fenomenalna
način vnašanja omega 3 in omega 6. Tako da z otroci, ki imajo epileptične napade, recimo, jaz staršem vedno rečem, dajte uporabljati konopljo v originalni obliki, ne dekarboksilirano, zatega, ker za nas je ključno, da aktiviramo nekaj, kar vam bom pokazal kasneje, in to je naše formiranje naših endokanabinoidov. Naši endokanabinoidi nastajajo najbolj v možganjih, v okolju amigdale, deloma v nadledvičnih in pa v jetrah. Iz raznih razlogov se nehajo ali pa jih premalo proizvajamo in takrat pridejo fitokanabinoidi na vrsto. Zaradi tega, ker tudi če kdorkoli te verjame ali ne verjame v obstoj Boga, jaz lahko rečem, imamo rezervni ključ. In to je konoplja. Zato jaz vedno, ko govorim o tem, konoplja je hrana. In to ključno. Edino lan se približuje po količini omega 3 in omega 6 v razmerju 3:1:4 in 4:1 konoplje. Ampak konoplja ima še druge stvari. Poleg kanabinoidov, v rastlini so tako imenovani terpeni, to je tisto, kar daje poseben von rastlini. Če bi si jaz upal prideti z raznimi sortami in cvetovi konoplje, bi tukaj postavil pred vas in bi vi to vse videli penenje, so jih tako von tega cveta, ki gre bolj na borovce. Linalol na lavando, beta-kariofilen gre na čili pa črni poper. Mircen je von po hmelju. Hmelj je tudi zelo blizu, genetično zelo blizu konoplji. Potem in pa limonen. In to, kar je najbolj zanimivo, je, da glede na konkretne težave, to sem tudi probal v pisarni, tisti, ki imajo določene težave na dihavih, ali pa recimo s kronovo, ali pa z kakšnim rakom na pljuči, točno izberejo konopljo, ki jim odgovara po trpenih. To je pomembno tudi tam naš nos. Zato pravim, če kdorkoli tle med vami tudi proizvaja oziroma goji konopljo in pripravlja smolo za nekoga, uporabljajte čim več različnih sort. Jaz zahtevam 16. In vse morajo biti zunaj, noč područjo. Ker područjo ne morem dobiti THCV-a. THCV se pa dobi v tistih poznih sortah, najbolj tiste novembrske, vijočaste sorte, tam gre največ. Blueberry pa tako. No, tukaj imate pa še dodatno porazdelitev teh terpenov. Ta slajd je zanimiv zaradi tega, za tiste, ki mislite gojiti nekaj doma, tukaj dejansko glede na težave lahko izberete sorto, ki vam bo najbolj ustrezala. To, da je vse te sorte se praktično da dobiti tudi v teh šopih v Avstriji, ampak večino tega že v obliki se ne pri nas. Tako da v Avstriji je kar nekaj tega, ker imajo zelo, zelo dobro zakonodajo. Dokler ni THC-ja v rastlini, se ne dotika. Takrat, ko se pojavi THC, si v prekršku. Ampak do takrat je že raste doma. A pa, na vrtu. Okay. Tisto vprašanje, ki je zelo pomembno, kaj je tisto, kar omogoča, da dejansko se konoplja aktivira in da ima take neverjetne učinke na naš organizem, je to en dobesedno signalni sistem. To je sistem, ki omogoča komunikacijo znotraj našega organizma in to na vseh nivojih. Od neurona do komunikacije, ki ima možgani z debelim črevesjem, ker to je najbolj intenzivna komunikacija, ki poteka po vagusnem živcu in se razširja na črevesje in predstavlja praktično 30-40% energije, ki ima
ampak je komunikacija bistveno bolj v smeri človesja proti možganom kot to v drugo smer. Skratka, to je endokanabinoidi naši. Endokanabinoidi pomeni notranji kanabinoidi, ki so odkriti bili leta 88 in 92, zato je predvsem bila zaslužna ekipa okrog Rafaela Meščunama v Izraelu. Oni so dejansko ugotovili, da te stvari so prisotne celo pred vašim rojstvom. Dolgo časa se je verjelo, recimo, da je ta prvi spermij, ki pride do jajčeca, je ta prvi tisti, ki je odločen, pa ni. Ponavadi je šesti, sedmi, osmi. In o tem, kako ali ga bo sprejelo jajčeca ali ne, odločate skupaj jajčece in anandamid. Anandamid je pa naš notranji del, ta devetega cera. Skratka, to, kar predstavlja naš endogeni kanabinoidni sistem, so celični receptori, ki so vse posod po telesu. Potem so ligandi. Ligand je uradno ime za endognotrenje kanabinoide, ki mi proizvajamo. Potem so tako imenovani beljakovinski prenašalci in pridajo še presnovni encimi, ki omogočajo, da takrat, ko kanabinoidi naredijo svoje, jih nekdo razstavi, glavno so to FAH encimi. Ključna zadeva endokanabinoidnega sistema je, da vi imate ravnotežje v svojem organizmu. Ker če tega ravnotežja enkrat ni, se začnejo kronične težave. Če pa je intenzivno, lahko pride do raka in hujših bolezni. Tudi, recimo, bolezen, kar sem jaz tukaj napisal, za katero večino funkcionalnih zdravnikov pravi tista, na katero ne najdemo vzroka, teh je se več. Ampak meni je na en način najljubša pred tega, ker to je fibromialgija. Fibromialgija je včasih, midva se spomnila in 30 let nazaj, oglavno so rekli, to je bolezen tisti, ki blefirajo in oče jih poslužimo. Začela poče boleti rama zjutraj, popa migrena, popa nisi videl to ne vem kaj in so vsi rekli, ta bolezen ne obstaja, to je enostavno blefiraš. Potem so ugotovili, da kljub vsemu nastaja vnetja. Ne? So pol vnetja napadali z protibolečinskimi tabletami. Danes se ve, da večino teh bolezni povzroča borelijo. Plus koinfekcije, ker borelija nikoli ne pride sama, redko. V Evropi dosti krat pride v kombinaciji z klamidijo, mikoplazmo, babezijo, tako da je veliko teh in kljub temu, da sem imel pogovore z zdravniki, naj za Boga že spremenijo način ugotavljanja zastarele borelioze, še vedno tega ne počnejo. Namreč testi, ki jih pošiljajo v Nemčijo za ugotavljanje borelioze, ugotavljajo prisotnost borelije samo, če se to zgodi znotraj 3 mesecev, kako si imel klopane. Če pa je zadeva starejša, so posebni testi in te posebne teste so malce zahtevni, še niso pa prebrali, ampak jih moraš sam plačati in zato moraš iti v Nemčijo. Ali pa v Mehiko, ali pa v ZDA, ali pa v Kanado, ampak pa v Anglijo. V glavnom, to so stvari, ki jih in ista zadeva se dogaja tudi za multiplo. Multiplo ja še nisem srečal nikoga, ki bi imel multiplo in da ne bi imel tudi zastarelo boreliozo. To se pravi, da je cela plejada pacijentov v Sloveniji, ki so absolutno napačno zdravljeni. Ampak to je druga zgodba. Tudi to je eno od vprašanj, ki ga jaz postavljam v nadalgi. Tistim zdravnikom, ki ne verjamejo konoplja, oziroma ki mi rečejo konoplja, to je anekdota. Vse ne zdravi, ne? Vse nekaj, kako to veš. Jaz lahko pokažem, koliko ljudi, da so, pa smo mi pozdravljeni, ampak se kasneje pojavljamo, ne vem kaj.
vami pogovarjal o tem, kako se uporablja kemoterapija oziroma kako kakšen je kirurški postopek za ostavitev tumora na možganih, ampak vam lepo povem, kako se ta ista stvar zna urediti bistveno manj invazivno. Ne, včasih ne moreš, moram priznati, včasih se ne da. In da, ključno je ta zadeva, da kdorkoli bo med vami začel uporabljati konoplje, bo takoj ugotovo, da ta zadeva ustvari neko eno tako stanje ravnoteže v organizmu. Zato, da dosežemo to stanje ravnoteže v našem organizmu, moramo uporabljati tisto, kar bi rekli v Bosni, ta manj kanabinoida, ne preveč, ne premalo. Ker nažalost, konoplja je in agonist, in antagonist. Agonist pomaga ti, če imaš na pravo količino, če pa ne, lahko povzroča predoziranje. Ampak good news, predoziranje ni smrtno nevarno. In tudi to razlagam zdravnikom, zakaj ni smrtno nevarno. Zaradi tega, ker je smrtna nevarnost prihaja iz vpliva na naš vegetativni sistem. Se pravi, mi imamo tle od zadi, pod majhnimi možgani, ko se začne krpenjača, sta pons pa medula oblongata, pa malo razširjena področja. Medula oblongata je ključno zaradi tega, ker ima vse receptorje za vse snovi, ki lahko povzročijo predoziranje. Od kokaina, heroina, morfija, alkohola in tako naprej, ni pa receptorje za konopljo. Ergo ne more prideti do zastoja srca, a pa prekinite dihanje zaradi konoplje. Tudi, če pokadite pol tone. Zdaj pa, če vam uspe pokaditi pol tone v manj kot pol ure, ne vem, to ste fenomeni, okay? To je približno se rekli, da je zaenkrat tista smrtna doza, ne? Jaz tudi to ne verjamem. Okay, ne. To so pa kanabinoidni receptori. Najbolj znani receptori, znana receptor je za CB1, CB2. CB1 je tisti receptor, na katerega z veseljem reagira THC. CB2 je pa tisti, na katerega v glavnem gre CBD, ampak tudi THC. Prvi se nahaja v možganih in v našem živčnem sistemu, drugi v imunskem sistemu. Potem so pa še ti ostali, kot so TRVP1, TRVP2, pa GPR18, 55 in 119, ti so vključeni za posamezne organe. In zato je treba zelo dobro analizirati, kje se nahaja rak, kje je metastazira rak in pripraviti ustrezen način napada na raka pa tumorje. V glavnem, to so mesta, kjer dejansko skozi katere prihajajo kanabinoidi in vplivajo na vse. Na naše doživljanje bolečine, na naš apetit, na čustva, na stres, na delovanje imunskega sistema. Zato govorimo o moduliranju. Konoplja modulira, kanabinoidi modulira, endokanabinoidni sistem modulira. Postavite na plošče in si ravnotežje. TRPV pa GPRP so ključni, recimo GPR55 je eden od ključnih in ga uporabljam za čiščenje tudi pri ljudeh, ki so vzeli spok tretjo dozo Pfizerja, pa drugo za čiščenje krvnega ožilja. Ker krvno ožilje, ne glede na to, da imate spike proteine, se da očisti pravite pa par mesecov. Uporablja se natokinaza, kurkumin in pa večje doze CBD in CBG-a. Približno 2000 enot natokinaze, 1500 do 2000 kurkumina, pa enih 40 kapljic teh kanabinoidnih tinktur. Ok, tukaj je to. Ja, to je ključno za vas. Fitokanabinoidi, ki so iz konoplje, so naši rezervni ključi. Zakaj? Ker so ugotovili, da je
molekularna struktura CBD-a in THC-a analogna, zelo podobna analogidu in 2G. Ergo imamo ključ za odpiranje teh ključavnic v našem organizmu. To so bolezenska stanja, pri katerih konoplja pomaga, oziroma sem jaz pomagal bolnikom. Od motnih gibanj, ki so šle od Parkinsona, Huntingtona, do Tourettovega sindroma, preko glavobolov in migren, s tem, da, so, da se pri migrenah v glavnem uporabljajo tudi določena mikrodoziranja z gobicami, potem so glavkomi, demence, Alzheimeri. Pri demenci in Alzheimerje treba biti zelo, zelo previden in zelo v previdnih korakih, ker če imate nekoga, ki je starejši in se prvič srečuje z konopljo in se slučajno predozira, obstaja zelo velika verjetnost, da ne bo hotel več dati konoplje v usta oziroma v anus ali v vagino, odvisno od tega, kako se napada. Ker to sem tudi pozabil več. Vi lahko aplicirate konopljo na različne načine. Včasih najslabši način za aplikacijo konoplje je kajenje. Tudi izkoristik je najslabši, ampak tudi temu ne da izogniti. Jaz temu rečem, boljše da vaporiziraš na nižjih temperaturah, tega, ker včasih moraš prijeti tudi v pluča, če je pljučni rak. Ampak to je topikalno prihajanje. Ampak najboljši način je definitivno z svečkami, ker je izkoristek 60-70%. Potem je pri določenih rakih, kot so recimo tumori na možganih ali rak v grlu, na pljučih, je treba tudi ravno iti v noter ali pa mazati tle nadlesni, zato da po labialnih arterijah pridemo do možganov, ker je zelo težko je pribiti tole možgansko zaščito. Naši možgani so zelo zaščiteni, imajo dejansko svojo krvno zaščito, ne, ki filtrira, da bakterije in virusi ne prihajajo s krvjo gor, pa da niso detektirani. Tako da je eden od načinov, da se pride noter, da pomažete tle nad očniki, tukaj gre zelo hitro noter, pa sprej v nos, pa skozi sinusne votline. Ok, to so pri duševni bolezni oziroma anksioznosti, depresiji, morate tudi biti zelo previdni, ampak do tega pridem kasneje, ker imate opravka včasih s triciklini ali pa z sertalini, to so pa novejša zdravila za depresijo in anksioznost, ki funkcionirajo na serotonin reuptake inhibitori, so to, pa se pravi nekaj, kar on omogoča, da prehitro metaboliramo serotonin v možganih. Skratka, ustavlja metabolacijo serotonina. In tukaj je catch zaradi tega, ker če prihajaš tudi z THC-em, THC pa spodbuja nastajanje serotonina. Zakaj je to nevarno? Zaradi tega, ker je manjko serotonin hudičevo nevaren za nekoga, ki ima depresijo. Ampak višek serotonina pa sploh. In je treba zelo, zelo, zelo pazljivo dozirati in tukaj je treba skoraj na tedenski ravni biti v kontaktu s pacijenti. Pa si po vrsti hoče biti z Asenter, Zoloft, Prozacol, ker so stranski učinki zelo neugodni. Glede na tem, da je ta otegnitveni efekt zelo neugoden za marsikoga. Tako da imam jih nekaj zdaj, ki so 15-20 let že na tem in zelo počasi grejo. In to najnujno, da zamenjaš THC, ampak imaš umestno stopnico, ko uporabljaš L-triptofan, pa 5-HTP, to so te prehranske dopolnila, ampak to so gradniki serotonina, pa GABA. Te tri stvari na naraven način proizvajajo serotonin. In tudi tukaj moraš paziti, tudi tukaj moraš biti zelo, zelo pozorni. Tako da se, so različne oblike raka in epilepsije, potem pa avtoimune bolezni, tega je pa
splošnih navodil je tole, da si mora vedeti, ne obstaja protokol. Dick Simpson je govoril 60 ml, da lahko pozdravi vsakega raka. Jaz moram reči, ne drži. Naš rak, ki ga lahko pozdraviš, ali pa kakšno drugo težavo z 2 ml. Ampak imaš tudi glioblastome ali pa rak slinavke, ki rabijo 100 do 150 ml. Tako da je to zelo odvisno in ne moreš ugotoviti drugače, kot pa da se obljubiš s pacijentom in posredno z vsem, kar se dogaja na onkologiji, ker diagnostika je tista, ki najbolj pokaže, kar se dogaja. Zato si jaz živim tega sodelovanja in ga je vse več. To se pravi, doziranje je zelo odvisno tudi od naše notranje ekologije. A najbolj dovzetni za smolo so otroci, potem so žene najmanj pa moški. To je nažalost taka je linija in otrok, ko je zadet, spi. Ženska, ki je zadeta, ne vem, moški pa je v paniki. Razen, če je prej uporabil konopljo. Vsak del konoplje je uporabljen. Rimljani so uporabljali korenine za zdravljenje ran. Kitajci so uporabljali vse. Pri nas je v farmakopejah Jugoslavije konoplja bila od leta 1919 pa do 1950 za raka, migrene, menstrualne bolečine in pa revmo. Potem pa je po enem čudežu bila izključena, predvsem zaradi tega, ker je farmacija pritisnila preko Združenih narodov in je se domino podiral. Takrat je predsednik Tito kot zadnji, vem, da in je Jugoslavija imela en poseben status zaradi tega, ker je Makedonija bila velika proizvajalka te konoplje in smo v to zadevo prišli dejansko nekje konc 60-ih let šele. Drugače Jugoslavija je bila tretja največja proizvajalka konoplje na svetu takrat. Nas se nihče ne spomni več. In pa še nekaj je treba. Ne? Tudi če imamo dva bolnika, ki imata isto diagnozo, isti stanje bolezni, v enem neverjetnem čudežu, enemu lahko pomaga, še enemu pa ne. In to je tisti trenutek, ko se jaz včasih rečem, da je ta zadeva zelo spiritualna. Pa se ne upam upraviti. Ponekaj potem bi me zdravniki, ki so zelo materialni, ne bi rekli, evo še en new ager, tukaj me nanimi. Ok, tukaj je treba, to so tisto, kar sem že omenil, kje je treba biti zelo previden. Zelo je treba biti previden pri protibolečinskih, ampak ne tisto, kar lahko dobiš off-counter, to se pravi ne na recept, tam ni teh težav. Problem so opioidi. Problem je morfi, ki ga lahko dobiš, pa še huje. To so tisti, ki zdaj ubijajo po vrsti. In to so fentanili, oksikotoni in podobni zaradi tega, ker umetni opioidi so lahko do 100-krat močnejši od morfija. In dosti krat se meša z heroinom in to dobiš overdose. Tako sta šla recimo Prins, Tampeti, in en kup teh ljudi, ki je dejansko šlo zaradi overdoza, zaradi tega, ker je prišlo do mešanja heroina in pa fentanila. Fentanil pa lahko kupiš, jaz sem dejansko v San Francisco v eni lekarni probal prijeti do boksa fentanila in sem vprašal, če lahko kupim, pa je rekel, pa imate recept, sem rekel, nemam iz Evrope sam, ampak nimam recepta, me zanima se eno. Potem je poklical šefa, pa se še pogovarjal z mano, jaz sem kupil za 75 evrov, to je mu prvi kup, enostavno ti lahko prideš do dejansko opijatov. In v
leta 2022 so opijati, oziroma opioidi, ne, to se pravi sintetični opijati, so prišli kot presegli so smrti od heroina in drugih, vseh drugih. Tako da je to, oni so glavni vzrok za smrti v ZDA, zdaj pa počasi v Evropi tudi. Tisto, ko sem rekel, da je treba biti zelo podoben, zelo pozoren s psihiatričnimi zdravili, v vsakem primeru fajn je, da se podsvetujete z svojim zdravnikom. Jaz ne poznam enega psihiatra, ki ne bi skočil v luft, če bi mu vi omenili, da nameravate zadevo zmanjšati z konopljo. Tega ni. Če obstaja dejansko ortodoksni zdravniki so v psihiatriji. Okay, potem so imunosupresivi. Imunosupresivi so včasih dajo za autoimune bolezni, najbolj pogosto za autoimune bolezni, zaradi tega, ker ustavljajo preaktivno delovanje našega imunskega sistema, ustavljajo se citokinski šok in tako naprej. Zavrnjena stvar pri imunosupresivih je to, da karkoli te zadane napolno. Se pravi, če si na imunosupresivih in fašeš gripo, je lahko usodna. Ampak po drugi strani, eno najmočnejših imunosupresivov na svetu je CBD, a nobenega stranskega učinka nima. Potem so sredstva za lečenje krvi. Tukaj niso aspirini, ampak predvsem recimo fragmini in podobne reči, ki jih dajete v, ki dobivate kot infuzija pa na šprico. Ne. To je tisto, kar se srečuje z encimom CYP2C9 in ta lahko povzroči pretirane krvavitve. Zato je treba biti zelo previden, če nekdo uporablja zelo velike količine sredstev za lečenje krvi. Bronkodilatatori znajo biti problem, ampak jaz do zdaj nisem se srečal, oni govorijo glavno zaradi izločena teofilina iz jeter, ampak jaz se z bronkodilatatorskimi učinki nisem srečeval v svojih praksi. Pri antikonvulzivih pa ja, pri bipolarni moti je treba biti previden, zaradi tega, ker zna THC se srečati s litijem. In je treba, tam je treba biti problem, res samo previden. No, zdaj pa prihajam do raka, ne. Da bi sploh razložil, kako pride do raka, moram razložiti, kako nastaja energija na celični ravni. Ker tam se začne in tam se tudi konča lahko. To se pravi, vse, kar mi proizvajamo, kar vnašamo hrano, kar se metabolira, pride do celic. Teh celic je cirka 38 bilijonov, to je ocena, 38 bilijonov celic imamo. In vsako to celico mora prideti v tej obliki, da se v celici metabolira v adenozin trifosfat. Adenozin trifosfat je tako imenovana hrana, ki se shranjuje v mitohondrijih. Mitohondrijo je od 2 do 10.000 v vsaki celici. In to so organele, ki absolutno nimajo naš DNA. To je nekaj, kar se je zgodilo v preteklosti, ko so se organele pomudile za to, da skranjuje energijo in da posredujejo. In mi živimo z njimi. To je neverjetni količini. Zato, da mitohondri ustvarjajo energijo, oni rabijo hrano, to se pravi proteine, maščobe, oglikove hidrate in predvsem kisik. To skupaj da kisik, če pa kisika ni, ne. In govorimo o oksidativnem stresu. Oksidativen stres je začetek mutacije, je začetek raka. Konoplja napada mitohondrije mutiranih celic. Ta stavek si zapomnite. Konoplja ne napada mitohondrije zdravih celic. Druga zadeva, ki je zelo pomembna, je, da poleg tega, da napada mitohondrije, onemogoča, da
tumori metastazirajo. Angiogeneza je proces, ki se dogaja z, v komate mutacije in raka, da vsaka stvar, tudi rak, hoče preživeti in se bori za to, da preživi tako kot bakterije, tako kot virusi. Zato rabi korenine. Korenine za to, da pride do krvnih sodov. Temu se reče angiogeneza. On pride iz raka v tisto tkivo, ki je med rakom in celicom, in zdravo celico, in tam začne spuščati počasi rok celov. To se pravi, se premika v tako imenovani zunaj celični matriks. CBD pa blokira, onemogoča, blokira enzime, ki naj bi omogočala tale rast žilnega endotelija. To se pravi, on omogoča, da žile zrastejo, da te se korenine sploh vzpostavijo. Recimo pri, evo, pri raku dojke, recimo en tak gen je IDE1. IDE1 je ključen za to, da metastazira v dojkah. CBD ga v celoti blokira. Zato je prva stvar, ki jo rečem, tistim, ki imajo raka dojke, ogromne količine CBD-a. Potem bomo videli, kakem raku je pravka, ali se gre za ERN, R2, estrogene raka, ali se gre za gene triple negativne rake, ali pa klasičen duktalni rak. Rakov je precej in določenih se ne da napadati s THC-om, ampak prvo s CBD-om, pa CBG-om in na koncu šele pridemo z THC-om v bitko. To je pa najpomembnejši slajd na nas. Je res, da je komplicirano, ampak vam točno pove, kaj se zgodi, zakaj THC gre na receptor 1 in napada mitohondrije in na CB2 gre CBD. Čisto da si predstavljate, kaj se dogaja v celici, je to. To je celica, ki ima svoje vrata. Skozi ta vrata prihaja hrana noter. Tukaj se vsedejo tudi endokanabinoidi, če jih prilogo proizvajajo, če jih je dovoljno. In čakajo na to, da pridejo noter. Če njih ni, pridejo fitokanabinoidi, CBD, THC. Ko pride ta dva skupaj noter v citoplazmo celice, čudežno začnejo producirati keramid. Keramid, ki je v industriji krem zelo zaželen, ampak je za mitohondrije ubitačen zaradi tega, ker ga perforira. In pride polnilo ven, citokrom pride iz mitohondrija ven in umre mitohondrij. In to se še enkrat dogaja v mutiranih celicah. To je vsa znanost uporabe konoplje v medicini. Prideti do 38 bilijonov celic, ker govorimo o nanokoličinah, lahko prideš samo, če prideš v kri. Pa še ena zadeva je, to je druga zadeva, ki se jo zapomnite. Konoplja povzroča apoptozo. Apoptoza je program, ki je v DNA vsake celice zapisan, da če nekaj ne štima in se to ne da popraviti, naredi samomor. To se dogaja nekje od 30 do 50 tisoč celic, ki so napadene od prostih radikalov, naredi samomor vsak dan v vašem organizmu. Ampak če je napaka prevelika, do tega ne pride. To je začetek raka, to je začetek mutacije. Kemoterapija za razliko od konoplje uporablja sistem nekroze. Ona dejansko uniči celico, ki razpada. Razpadajo tudi zdrave celice. Ker če je v tem, da sta ta zadeva ostane v medceličnem prostoru in vpliva tudi na druge celice, zato je kemoterapija zoprna. Ker povzroča dejansko vnetja, precej škode in pa travme. Medtem ko apoptoza ali pa autofagija, ki je sproducira konoplja, ne povzroča nič od tega. Zdaj pa, jaz vem,
tem, da je velik problem v tem, da je ena doza konoplje za pozdraviti nekoga je lahko od 1000 do 8000 maksimalno evrov. To je primer tistih najbolj zahtevnih rakov. Govorimo o zneskih, s katerimi sem videl, da ljudje imajo opravka. Medtem ko ena kemoterapija, pa vsak ima raka, bo imel vredno 10-20 kemoterapij, je nekje v rangu od 7 do 25 tisoč. Ena. To se pravi, v redu gre na zdravstveno blagajno, mi si skupaj prispevamo temu, pa govorimo o tem, koliko je tle enega denarja, ki se zgublja zaradi tega, ker se nekaj ne spusti noter. Ok, tle bom prišel do teh raznoraznih primerov iz prakse. To je primer enega vojaka, ki je prišel k meni z ploščatim celičnim karcinomom. Ploščati celični karcinom je zelo prisoten pri vojakih, ki so na Kosovu. Tam zaradi radiacije. No, v glavnem, njega so obsevali in takrat je skoraj umrlo. Zabrali smo dejansko korenino jezika in padec trombocita je bil na nuli. Ko padejo trombociti na nuli in leukociti grejo v nebo, se tudi onkologi ustavljajo, ker to je znak za paniko. Tukaj se ustavi kemoterapija obsevanje karkomine. Pred njemu je to dejansko bilo že kronično in so niso vedeli več, kaj naresti. On je takrat prišel v meni in sva skupaj naredila protokol. In on je s tem protokolom v 3 do 4 mesecev dejansko prišel iz raka, ki je bil smrtno nevaren, ker so ga dejansko obsodili že na popolnoma čisto stanje. On je še živ. Rak slinavke, to me na en način naredil zelo popularni med onkologi. Zaradi tega, ker ko nekdo preživi raka slinavke, je to čudež. In jaz sem do zdaj imel 8, 7, pa zdaj imam 4. To se pravi 21, imam več kot 25 rakov slinavke. 8 jih je popolnoma zdravih, 7 je stabilnih, ker vam dajo cirka od 2 do 6 mesecev maksimalno in leta. Jaz govorim, da je nekdo stabilen, če je rak še prisoten, pa je šel čez 2 leti. Ampak ti, o katerih jaz govorim, so ksi šli čez 4 ali 5 let. Tisti, ki 7 na koncu umrlo, ti so v glavnem prišli tudi zelo pozno in precej uničeni od kemoterapije. Biološka zdravila naredijo celo večjo škodo. Žal mi je, da to moram povedati, ampak stvari biološke zdravila so zelo nič biološkega ni v njih. Je pa res, da ko se pogovarjam z temi ljudmi, sem opazil, da je zelo pomembno, da se zgodi nekaj. Tudi če ima nekdo sladkorno tipa 2 in če uporablja večjo količino tega CV-ja, se začne proizvajati lagekancovi kotočki insulin. To je prva stvar, ki jo zdravniki ne vejo, kako se je zgodila, ampak to je TKCV. Vi spravite nekoga, ki je na insulin, nazaj v življenje. Potem pa se začne še borba z rakom. V zadnjem času je ta zadeva se pojavi na tistem delčku, ki je dosti krv, na delčku, ker je potem žolče vod. To so organi, ki so izprepleteni in povezani med sabo. Slinavka, žolč in potem jeter, na en način je vranica tukaj zgore. Slinavka ima direktno linijo do srca. To se pravi, tukaj ne gre, srce odpove. Jetra pa gor proti ščitnici in proti endokrinim žlezom v možganjih. To je približno ta linija, kako napreduje rak. Če je v jetrih, gre na ščitnico. Če je v,
če narodili, recimo, če je endometriozo, ki je nepozdravljena, zadeva gre dejansko na ščitnico, naredi Hashimoto, od Hashimoto pa gor proti hipofizi in naprej. Tako da to so te linije, po katerih se rak in bolezen razvija. Zato jaz pravim, onkologi, vi napadate raka, kot da napadate karies, v bistvu rak je paradontoza. Enkrat, ko je tukaj, je vse posod. Tudi če reče, rak je v tej fazi, od koga napadamo. Ne, rak je že šel naprej. On se parkira nekje in čaka. In ko bo odpovedal, imunski sistem se bo reaktiviral. Tudi tudi en tak pogovor, ki jih imam dosti krat z ljudmi, ki imajo težavo s slinom, je to, da če se jezimo in tega ne spravimo iz sebe van, jedrasno mesto, ker dejansko to spravimo van, če tega ne narediš, ta zadeva se čisto metaforično parkira v slinovke. Slinovka je tisto mesto, ki se kisa. Zato pravim, če obstajajo stvari, nedorečene, ki vas morijo, dejte spraviti to zadevo van. Predvsem to velja za žensko populacijo, ker je navajeno biti tiho. Pa prosim, apeliram na vas, žene, ženske, ne več. Ta patriarhat ubija. Enostavno povedite moškemu, fuck off. Resno, kaj. Moški, ko pridejo zraven včasih kakšne gospe in se pogovarjajo z mano in pomoč, jaz moram reči, pa vi nimate raka, ne? Ona, a ne, pa vi skupaj odločamo, se reko, ne, vi odločate. Ampak če bo ona umrla, se bo vidno še pogovarjala. Dejansko moram biti zelo napadalen in krut za to, da zaprem gobec tudi moškim. Pa se grdo slišim, ampak enostavno moram dati možnost ženski, da se izrazi, da pove, kaj čuti. Ker je drugače, je to ekonomnost. Autoimune bolezni so v razmerju 9:1, 10:1 za korist ženske populacije. To je že posebej alarmantno. Endometrioza je tipična bolezen. Enostavno se niti dovoljeno karkoli reči. Ok, to je en primer raka slinovke, ne? To je ni najstarejša. Zdaj imam eno gospo, ki ima 87 let, ki hodi na Triglav, 87 let, in pa porablja cirka 0,8 gramov THC-a, pa še neki CBD-a na dan. Gladko šiba gore dole. Največji catch z temi ljudmi, ki so na kemoterapijah, sploh na teh težkih kemoterapijah, ker barbe je ponovadene 3 do 4 različne snovi, je bruhanje. Potem pa apetit. Zelo hitro pada teža. Zaradi tega, ker se sladkor ne metabolira v maščobo, telo dejansko zagublja na teži. Potem pa se začnejo dogajati tudi spremembe na psihi. In če boste imeli daj koga z rakom, to je tudi ena od faz, na katero morate računati. Psihične spremembe so zelo pogoste. Pride do jeze, do izbruha. Tudi kletvice, recimo, so zelo pogoste. Naš upravka je zelo lepo vzgojeno gospod, ki naenkrat iz vse živo pridesnjela. Glavno, ta gospa je po 2 mesecih kemoterapije skoraj da umrla. In potem je prišla z hčerko k meni. Dejansko sem naredil kompletno protokol, v katero sem vključil tudi gobice. To so psilocibin gobice, ampak mikrodozirane te gobice, plus velike doze resastega bradovca, pa velike doze kordicepsa. To so gobe, ki so zelo, zelo uporabne pri tem raku. Pri drugi
košičarka zraven, pa reši bome. V glavnem, ona je po nekaj mesecih bila čista. In ko so zdravniki vprašali, kaj ste jedli, kaj ste počeli, je po mojem navodilu rekla sarme. Ok, to je z bolnico, ki ima raka na slinavki, moj profesor jo pozna. To je primer, ko mi je, to je zadeva, ki je stara, zdaj v meseci in dva tedna, ko je rekla, da so enostavno so se pojavili določeni kazalci v analizi krvi, ki so kazali na to, da nekaj ne štima v jetrih. Ona ima raka na slinavki. In potem je ta pogovor bil dejansko, ali je možno, da to povzročajo kanabinoid. In sem rekel lahko, da je CBD, ker CBD gre na tako imenovani CYP450 encim. Ta se uporablja za razgradnjo teh zdravil. Ampak drugi, recimo CYP29 pa 3A4 je za THC. Čeprav catch ni v tem, da je to bil problem s CBD-om, lahko enostavno nekaj doda pri tem. Ključno je, da je kemoterapija predstavlja tak napad na jetra, da je nemogoče za naše organe, da filtrirajo, ker mi smo organska bitja, mi jemo organske stvari. Organske stvari lahko grejo skozi nas, a organske stvari pa rabijo čas. In ko ste bili na kemoterapijah, je ta zadeva enostavno kot sahara v jetri. To je treba spraviti ven, to ni enostavno. Tako da, dejansko je veliko časa porabim na telefonu, točno zaradi tega, ker so bolniki, ki točno analizirajo, kaj se jim dogaja. Ta je ena od najbolj sistematičnih v moji praksi. Dejansko se bere. Potem rak dojke, to je primer. Punca ima 34 let. Imela je raka na dojki, kar je najboljše pokazalo se dva različna raka na dveh dojkah. In je svarabila drugačne načine za napade na te raka. Takoj so ji rekli, mi bomo to operirali, odstranili bomo dojko, udarili bomo kemoterapijo, pa ne vem kaj, oziroma po obratnem vrstnem redu, prvo kemoterapijo, potem bomo vse odstranili. Ampak je ona skoraj umrla. Na teh kemoterapijah, kaj jaz tega ne zdržim več. Ko se je dala biološka zdravila, takrat je puls padel, mislim, da na 15. Pritisk je bil dejansko 60 skozi 30. Tako da so jo dobesedno oživljali. In takrat je ona rekla, da je razen tega, da bom jemala konopljo nič več. In so jo non-stop klicali, mi smo pa napadali s konopljo. Dejansko, ko je prišla nazaj, ko so jo rekli, odstranili bomo dojke, ne, so oni ugotovili, da so prisotni samo še ostanki razpadlih limfnih bezgalk. Raka ni nikjer več in so laparoskopsko samo odstranili tisto, kar je ostalo noter, ona ima dejansko dojka, zdaj je čista. To je čisto nova zadeva. Ti so pa še hujši primeri. Tumori na anusu in kolorektalni raki, to je primer, ko vam takoj pride kot kirurg zraven, reče, da bomo takoj odrezali, vam odrezali ta kost tega debelega črevesa, naredili bomo bypass stomo, potem pa bom zračili pa kemoterapijo, pa vse skupaj. To sta dve gospe, ki sta obe dejansko se odločila za konopljo. Pri eni po enem mesecu je tist kirurg, ki je kot odščitniti ene stvari, ni več najdu nas odščitniti. Druga, ki je apsolutno ni hotla iti, je prišla čista ven. Še enkrat, ne. Morate vedeti, da jaz ne svetujem ljudem, da uporabljajo konopljo in ne onkologijo. Dejansko to je stvar vas samih. Če vi verjamete v to, da nam bo onkologija pomagala, pejte. Jaz vam lahko pomagam za to, da onkološke zadeve ne bojo tako ubitačno močne in težke. Ampak ne boste vredeli placebo veliko naredi. Če vi verjamete, da vam zdravnik pomaga,
konci sta obe zelo veseli, da imate še vedno Danko in pa svoje debelo črevo. Ker živeti brez Danke ni tako enostavno, ker sem imel primer, ko je moja hči maturirala, sem obljubo, da bova šla gledati tele nacionalne parke v Ameriki. In takrat se pojavlja ta gospa, ki je bila glavna tajnica na loteriji Slovenije. In pa tudi predvsej eno šolo za pse, ki iščejo v potresnih območjih. No, zelo zanimiva oseba. No, ona je prišla k meni, potem ko je imela sarkom v mehkega tkiva, zaradi katerega, tukaj notranjosti, zaradi katerega so odstranili diafragmo, jajčnike, vse, kar se da odstraniti. Ne. Potem je zadeva metastazirala na debelo črevo, so odrezali spodnji del debelega črevesja in del anusa. In na koncu, nisem, to se vse dogajalo, preden sva se midva spoznala, potem je zadeva metastazirala se pa sod. In sem bil tudi na možganih in tam. In sem jaz rekel, gospe Kseni, ne morem ti zdaj slediti, ker jaz grem čez manj kot en teden, ampak ti pustim vse, kar imam. Pustil so mi dejansko 160 ml v svečkah in v smoli. 160 ml, to se pravi, to je doza, ki bi jo nekdo, ki ima raka, kuro, eno leto pa pol lahko. Ono je to v enem mesecu spravilo vase. In takrat, ko sva prišla nazaj, sem vprašal, sem rekel, moža sem klical, če se kaj pa je z njo, ker je notar, on zdravnik je rekel, kontaktirajte notarja, imate dva meseca. Ona je imela markerje, ki jih jaz v življenju nisem videl, da so bili 3700, 4000, ne, tam, kjer so markerji do 30. In ko sem prišel nazaj, mi je rekel, moji markerji so nula. Ona je še živa. In žal je, da imam kar pol anusa zaradi tega, ker mora paziti, kaj je, ne. Ker če vi nimate sfinktere, nimate tistih vrat, ki zapirajo se to zadevo. Glioblastom, tega je pa vse več. To je rak, ki je ekstremno agresiven. To dejansko naredi emetalariz možganov. In to je primer enega možakarja, ki je prišel v novomeško bolnico in je zdravnica rekla, 3 mesece vam dam. Mislim, to je taka stvar, ki je enostavno, jaz bi imal licenco zaradi teh stvari. Ker če ti nekom rečeš, imaš 3 mesece, pa 6 mesece, človek začne umirati. Tako da, on se umaknil in je dejansko začel imati po gram pa pol na dan. In se marker znižal takoj za 388 na 19,6. 19,6 je pa že zelo, zelo znesen. Znosen marker. To pomeni, da glioblaston je lokaliziran in ne napada več. Oni so sicer potem še obsevali in ta lebukne, ki jo vidite, to je tako imenovani likvor, ne? To je tisto, kar nastane v možgani, ko ti obsevaš in ostane noga, to je kot voda v žulju, ne? In dolgo časa so tudi zdravniki bili prepričani in so jih učili v šole, da enkrat, ko ti uničiš možganske celice, tukaj novih ni. Dakle, na njegovom primeru, pa predvsem na primeru ene punce iz Reke, ki je starši prišla k meni pred 8 let, je zdaj od tega 9, ono je bilo 5 let za 7 razred, ja. No, v glavnom, nje je manjkala skoraj da tretjina levih možganov. Tukaj je bil agresiven rak. Staršem sem rekel, ni šans. No, v glavnom, ona je zelo, zelo disciplinirano konzumirala te stvari in danes je odlična. Ima težave sicer, ker eno nogo vleče včasih, ampak tisto, kar je najbolj fascinantno je, da so na zadnjih CT-jih ugotovili, da kot bi pajčevina šla čez lukno. To se pravi, da je prišlo do povezovanja neuronov. To se pravi, da smo neurogenerativni in da je konoplja neurogenerativna.
cele dneve bila v službi in in naenkrat, naenkrat so se pojavili rumene oči in rumen obraz, ki je izgledalo, da, bi, da je nekaj narobe z, z jetrnimi, jetrnimi testi in to, ampak v bistvu se je šlo za non-Hodgkin's limfom. In takrat ima dosti krat je usoden, ampak to ni tako ekstremno agresivno. Približno 50% ljudi preživi. Ampak je vprašanje, kakšno ceno plačuješ za to preživetje. Ona je dejansko se pozdravila z minimalno količino kemoterapije in pa z veliko količino kanabinoidov in malo droga zdaj. In je pustila službo, ker sem mi rekel, da služba je to povzročila. Tako da, vedno rečem ljudem, enostavno, mi imamo zelo omejen čas na tem svetu in enostavno nehajte se obnašati, kot da boste živeli tisoč let, tega ni. Multipla skleroza, ok, tukaj je zelo pomembno, zelo počasno vnašanje CBD-a. CBD ustavlja vnetja v telesu in omogoča, da ne razpada, da ta mielinska ovojnica ne razpada prehitro. Tako da je tukaj je zelo pomembno, da uporabljate CBD proti tem vnetjem in zaustavljanje citokinskega šoka THC, zato da ne pride do spastičnosti mišic. Primer, kako se izgubi multipla skleroza, ena maratonka, ki je vsak dan laufala vsaj 20 km. Pa naenkrat pride k meni in reče iz čistega miru, mene noge ne poslušajo več. Ok, in kaj pravijo zdravnike? Ja, znači multipla pa to ne. Zdaj se zgodi to, da se zdravniki ne pogovarjajo za pacijenti. Ampak, ko začneš vprašati, da jim mi povej malo več od sebi, ne. Bo sem gotovo, da, je, da se zadeva dejansko začela rušiti, ko je oče naredil samomor. Zdaj pa ta zadeva ima še zgodbo nazaj. Oče je bil alkoholik. Oče je terorizira celo družino. Ona je laufala zato, da ni bila doma. In enostavno, ko je se zadeva z njegovim samomorom padla, so popustile se zavore in enostavno telo reklo dosti, ne moremo več. Tako pride do autoimunih bolezni. Zato vam pravim, stvari je treba pravočasno dati van. Okay. To je tudi še ena druga, ki je multiplo sklerozo, ustavlja in ima otroka in redno uporabljajo. To so ljudje, ki uporabljajo zelo majhne količine konoplje, neko enkrat spravijo skozi se skupaj, ampak je ključno, da to uporablja. Veste, kje je največ kanabinoidov? Endokanabinoidov. V mleko. Zato sta mama in otrok tako vesela, ko se otrok doji. Takrat je ogromno mleka, ogromno endokanabinoidov, ki poduje. To je pa en primer enega fanta, ki je imel zelo zafrknjene epileptične napade. DJ je. In imel kombinacijo nenadzorovanih napadov z Turingovim efektom. Turingov efekt je pa obračanje noge torzijsko. Lahko pride dejansko do hudih poškodb noge. To ne moreš, ker to krč, spazem, ne, in obrača nogo. In zbujala ga in bolečina in epileptična napada in to vsako noč. In sva dejansko 3 mesece iskala varianto, koliko česa daje notor, koliko CBD-a, koliko CBG-a, koliko THC-a, koliko THC-a, da sva najdla končno formulo, ki mu ustreza in zdaj je brez napadov. Imel je pa dejansko vsako noč vsaj en napad. Tako da, jaz mogoče bi dal še ta slajd, da vam povem, kako je pomembno, če se pogovarjate z nekoma, pa če prijete k meni, upam, da nihče od vas ne bo prišel k meni, da ste si vredni, si zdravi. Ampak ena stvar, ki je ključna, ti moraš sprejeti dejstvo, da si bolan.
ne smeš za nikad bolezni. Čim prej povej vsem, da si ona ne skrivati. To ni tista nora teta v omari. To je nekaj, kar je treba povedati, kar ti je laže. Moraš komunicirati, moraš biti pozoren na vse simptome, ker simptomi in stanja se spreminjajo. In vse te zadeve moraš prepoznati. Ene so kot nevarnost, ene pokažejo tudi na pozitivne premike. Moraš prepoznavati svoje čustva. Moraš vedeti, na koga si jezen. In to povedati, zakaj si žalosten. Zadeve lahko grejo v trenutku, ko si bolan. Zadeva je celo medgeneracijska. Ko prideš do očeta, do starih staršev, pa še nazaj, neverjetno zadeve se ne začnejo z nami. Zadeve se začnejo sigurno v 10. do 15. generacijah. In če imata nekoga, ki je v liniji naredil samomor, da obstaja zelo velika verjetnost, da boste se enkrat v življenju razmišljali o tem. To je horor, kakšne stvari imamo zapisane v genetiki. Morate biti pozoren na vse želje, ki jih vi morate svoje želje postaviti pred vse drugo. Zaradi tega, ker če je kdorkoli zdraven vas, ki ne verjame v to, kar počnete, kako se zdravite, zelo slabo lahko vpliva na vas. Danes sem prepričal hči ene pacijentke iz Maribora, naj mamo vzame k sebi, zaradi tega, ker ima doma pijanca, ki ne verjame in noče, da zapravlja denar za konopje. Jaz sem rekel, moraš se omakniti, sorry. Drugače je brez veze, to je zapravljanje denarja. Ja, tako da na koncu je to zdravljenje skupaj, ki ga naredimo z pacijenti. Tukaj jaz končam. Imam odzadi še en veliko konkretnih primerov, ki izhajajo iz moje prakse, ampak tukaj bi lahko sedeli še nekaj ur potem. Tako da jaz bi se ustalo tukaj, bi se vam zahvalil za pozornost in bi prosil, če imate vprašanje, dejte, napadite. Bravo.